Aneta Star, kje smo ti prvi pilotiral? Ja, ne, malo me še tekst matra. A si bil v nemški bitvi? Zgleda, da bo. Tole. To je eno pilotu dol padel, da sem pod steno najdel. Prima, jaz tudi nekaj podoben. Ja, ma ta je, to je super. Daj pa tam turi, da še pokrmaš. Daj pa tvoj sed. Z četka super imaš tole na buči. Vecar je klin in zveri, ki poslušajo, kar gorile tujo. Ne vem. To je toliko na nitki vse skupi, da jaz upam, da je nitka zdržala. Ok, tišina. Ton. Teče ton. Kamera. Akcija. Prvi snemalni dan se začel, zdaj le prve kadre snimajo, jo mi kam počivamo. Že včer se je upremljali veliko, pa tle postavili bazen tabor. No, smo tudi še nekaj upremljali naprej, pa še pa bomo naprej. Drugače pa se verjetno se je lepo v enemu kadru videli, da smo en nos upremljali. To sta bila glavna akterja Aljaš, pa tle Pero, ki se skriva. Ali ja, še bil ti spaj, ki visi čist na obzorju. Tako no, kar zoprna stvar, ampak če je človek navajen, pa je navajen. Pa imamo fajn obrok, je to. Makarone pa pohen sr. Sam brez drobtin. Prima zadeva. Kaj pa mamo? Mamo swinga pika net, mamo. Mamo je tudi prvi kader posnet že. Ja. Pa imamo pa reži marske. Pa celo ne samo en, več. Več jih je. 3-4 so posneti. Tako da to je noro. V bistvu smo že... To je noro. Petino posneti. Že scena narejena včela.